Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Letošnje ustvarjalne iskrice bodo potekale malce drugače, kot smo navajeni oziroma kot ste bili navajeni. Glavno besedo bodo tokrat imeli mladi ustvarjalci, ki nam bodo predstavili svoje ideje, sama pa bom po njihovih idejah in po njihovih navodilih poskušala te izdelke izdelati, tako da vas bodo mladi ustvarjalci naučili, kaj novega in kaj lepega narediti, ko boste ustvarjali. Z nami danes je Ajla. Ajla je petošolka, ki v svojem prostem času zelo rada ustvarja. Kaj vse počneš v svojem prostem času, Ajla? Obiskujem glasbeno šolo in kot si že omenila, zelo rada ustvarjam, še posebej kaj bolj packastega. Rada se ukvarjam tudi s športi različnimi, še posebej športi žogo. Pa včasih se tudi pač kaj igram s kakimi igračami majhnimi. Seveda, igrati se je vedno potrebno. Pri ustvarjanju pa tvoja domišljija dobiva prav posebna krila. Kaj pa recimo tako zelo rada ustvarjaš? Kater material ti je blizu? Rekla si že, da rada malce packaš. Kaj pa? Še posebej rada izdelujem nekaj, kar ni na papirju, kar lahko ljudje uporabimo in ne vem, nekaj, kar ima tudi več namenov. To se pravi, da si takšna čisto sodobna ustvarjalka, ker je moderno reciklirati oziroma odgovorno se obnašati do narave in to pomeni, da potem določene stvari, ki bi jih drugače zavrgli, lahko potem tudi drugič uporabimo in rada ustvarjaš, to se pravi izdelke, ki so uporabni. In kakšno idejo si nam za danes pripravila? Ugotovila sem, da mnogokrat, ko gremo na rojstni dan, darilo kupujemo prepozno. In ker sama za rojstnodnevne zabave vedno darilo naredim torej doma, sem vam danes želela pokazati en dober način, kaj podariti prijateljici. In jo razveseliti. Tako. Bova kar začeli? Seveda. Najprej bova izdelali zapestnico, ki jaz pravim Saturn zapestnica, ker ima različne obročke, ovite okoli teh perlic. Za to zapestnico pa potrebujemo samo elastiko in malce večje perlice. Ti si nam pripravila lesene perlice, verjetno pa so lahko tudi plastične, če nimamo lesenih. Ja, super pa je, če so okrogle. Super pa je, da so okrogle, super. Potem bova pa kar pokazali, kako se zadeve lotiti. Me boš naučila? Ja, tukaj imam eno elastiko in za tebe bom še eno odrezala. Lahko naredimo verižico, zapestnico ali obesek za ključe. Skratka, po tej isti tehniki lahko izdelamo več izdelkov. Lahko vzameš perlico. Najprej perlico nastavimo na elastiko. Potem pa s tole vrvico samo takole gremo še enkrat, ampak po drugi strani notri v perlico. To se pravi takole. Da, takole potem izgleda. Samo malce moramo zategniti. In to je zelo preprost način, ki vzame samo 5 minut. To se pravi, ne naredim na sredini, ampak nekje bolj na začetku, da bom potem lahko... Ja, sicer pa ne razdirajte, če ste naredili na sredini, lahko tudi takole premaknete. Ja, ker je elastična gumica se da lepo potegniti. Torej ponovimo, samo preprosto nastavite na zapestnico in potem, kot bi šli še enkrat čez tole luknjico, skozi katero smo šli prej, takole lepo nastavite in povlečete. To se pravi, vsako perlico takole lepo ovijemo. Ja. Barve pa izbiramo poljubne. Najbolje verjetno take, kot vemo, da jih imajo naše prijateljice rade. Jaz rada naredim zaporedje, kot ga delam sedaj. Jaz pa bom naredila tako naključno. Tropske barve. Tale luknica pa bo mogoče za tole mojo elastiko malce premajhna, pa bom kroglico zamenjala za eno malce večjo. To darilo ne vzame preveč časa, pa tudi drago ni. Kakšna elastika se vedno najde v omari, še posebej pri babicah. So pa takšna darilca
najlepša, ker so narejena z namenom, da nekoga razveselimo in narejena, to se pravi iz srca. Ja. Poglejva, če je tale kroglica, luknjica dovolj velika. Skratka, jaz sem sedaj ugotovila, če so v perlicah luknjice malce manjše, mora Saj, če biti ne pa- potem tudi elastika malce tanjša, ne? Drugače, če so luknjice premajhne, pa samo takole zategneš potem na te perlici, ker potem imam prostora za vzame elastika. Aha, ko je elastika napeta, zavzame manj prostora in jo potem lažje naredimo. Izgleda težko, verjetno bojo vsi rekli. Izgleda zelo zapleteno, ampak Ja. je pa zelo lepo. Verjetno bodo vsi rekli, a si to kupil ali si naredil. Ali je težko ali ni. Tebi vidim, da gre to zelo hitro od prstov. Sama pa tole tehniko delam prvič in se zraven še malce učim. Tudi jaz tega ne naredim prepogosto, ampak sem se danes odločila, ker je res lepa. Res zelo Tako lepa ljubka, je. Ja. bi lahko rekli. In res je izdelek, ki ga lahko naredimo kot verižico, kot si rekla, Ali- kot obesek za ključe. Za pesnico. Poglej, saj ti kakšno napako uspeva. sem naredila. Šla sem kar nazaj po isti luknjici in sem skoraj Če pa- snela tole perlico. Ja, če pa greš potem nazaj po tej luknjici, pa se hitro zgodi, da perlica pade dol. Tako da. Perlico v bistvu v tem primeru snamemo, namesto da bi jo lepo nasnuli na našo zapesnico. Tako. A lahko narediva tudi zapesnico tako, da so perlice samo v zgornjem delu, pa niso čez celo zapesnico? Ja, tudi tako je. Potem bom pa jaz naredila takšno zapesnico, da bo Sicer- malce posebna. Pri zapesnicah je domišljija zelo... Ima domišljija prosto pot. Takole, pa bom pa jaz naredila takole. Zdaj pa, če bi pomerila po svoji roki, ki bo verjetno za mojo prijateljico malce prevelika, bom malce manjše naredila. Takole. Potem zavozlamo na koncu. Ja, sicer pa, če vam ni všeč, pa samo takole povlečete in se razdre. Tako Aha, da- če nismo zadovoljni z vzorčkom, lahko spremenimo, povlečemo in kroglica se hitro odsnuje. Skratka, ni nobenega takšnega vozlanja pretiranega, da bi morali elastiko prerezati ali pa Prerezati, ja. tako. To se mi zdi še najbolje. To je super Ker ideja. če ne, potem, ko se tukaj tako rečeno zavozlaš, moraš se rezati in... In potem lahko tudi ogrlico oziroma zapesnico na ta način uničiš, a ne? Tako pa ne uničimo materijala, ampak samo nasnujemo na novo in že imamo drugačen. Drugače pa potem tudi, če prijateljici ni všeč, lahko sname in zamenja. In Kaj je zamenja. Kakor Super. oblačenje. Tako. Moja bo končana takole, ker se mi zdi lepo, da je tako taka urica. Takole. In po moje jo bo moja prijateljica zelo vesela. Zelo lepo bi bilo, če bi bila tukaj rumena, pa bi bilo to kot kristalček. Lej, rumene so navadni, najni prijatelji, zelena kroglica sem jaz, roza pa moja prijateljica. To je pa zanimivo A ne? razmišljanje. Tako. Lahko Aha, tule pa malo lahko pomoči. malo pomoči, da potem zapesnico zavežemo, kar z navažnim vozlom. Ja, a ne? lahko tudi na mašnico, če je neko super darilce. Ampak ker je elastika, bi se nam mašnica verjetno razprla. Razprla, ja. Mašnico bi mogoče po vozlu, a lahko kar odrežem? Ja, lahko. Takole. Zapesnice sva hitro naredile in res so lepe. Ja. Mogoče se tukaj pri moji zapesnici vidi vrvica, ne? In ima za to še prav poseben čar in tudi naši gledalci lahko vidijo, kako upletene so tele kroglice. Niso samo nasnute, ampak so upletene. Ti si pa izbrala krasno rumeno elastiko za rumene kroglice in je celo ta kroglica, mislim, ta zapesnica tako nevidna, a ne, ta vrvica. Zelo lepo. Zdaj pa bova naredili še kaj? Ker pa sem ugotovila, da tudi če kupimo nakit
in ga potem stlačimo v torbo ali kaj takšnega, se nam polomi. Navadno vrečko pa ni vredno kupovati, ker to lahko vsi storijo. Zato sem se danes odločila, da vam bom pokazala, kako narediti lepo škatlico iz vsega, kar imate doma. Torej, popolnoma logično. Za škatlico pa potrebujete tulček toaletnega papirja, barvo, super, če je akrilna, še posebej, če je na tulčku kaj napisano, čopič, vodo, v kateri boste oprali čopič, kakšen okrasni trakec in lahko še kakšen dodatek. Najprej, ker Boš dovolila, da jaz? Ja, podlago. Ker imam podlago. Skratka, mizo dobro zaščitite, to, kar smo v ustvarjalnih iskricah vedno povedali. Midve bova sedaj, dale kar takle, sam malo takole na podlago, da ne bova... Malce barve je dovolj. Če boš še potrebovala, pa reci. Mi boš pa še dala. To se pravi, sedaj, če prav razumem, pobarvam tale tulček. Odlična ideja za recikliranje. To imamo skoraj vsi doma. Lepo pobarvam. Bom pa malce s tvoje roke pobrala tele barve. To pa lahko razmažem. Takole. Pa bo šlo. Pa bova lepo pobarvale midve tale tulček. Ja, sicer je najbolje, če barvaš samo... Malce mi boš pa še vseeno dala barve, stisnila na tale papirček, če imate paleto, doma jo lahko stisnete na paleto, ali pa kakšen odslužen krožniček od mogoče kakšne skodelice za kavo, ki se nam je polila, ali pa kakšen pokrovček od konzerve. Ja, ali plastenke. Najbolje pa je uporabiti kar kakšen košček kartončka, ki ga potem lahko zavržemo. Tako. Kartonček lahko celo potem, čeprav je pomazan z barvo, še recikliramo in ga oddamo v posodo za smeti, kjer se zbira papir in ga bodo potem ponovno uporabili. Ker danes jaz učim, bi ti povedala en nasvet. Povej. Najbolje je barvati gor in dol, od roba do roba, kaj ti potem... je tudi najlepši izdelek. Je izdelek lep. Ja, jaz sem malce tu na eni strani kar pošlampala, kar pomeni, da nisem pobarvala tako v eni smeri. In imaš prav, če pobarvamo v eni smeri, je potem izdelek veliko lepši. Bom pa sedaj, ker je akril in se ne suši tako hitro, to popravila. Tako je v redu? Ja, tako je super. Tako je pa super, vidiš. In si me nekaj novega naučila. Tako. Tulček je pobarvan, čopič bova oprali, ker ga ne bova več potrebovali, čeprav, a ne? Ker pa se pri nas vse dolgo suši, imam jaz tukaj že prej pobarvana tulčka, eden se je malce speštal. Nič hudega, saj bova iz njega naredili škatlico. Sedaj pa, torej, tale je že zelo lepo, vidiš, gor in dol pobarvan. Ja, zelo lepo, in tudi tale gor in dol pobarvan. Sedaj pa takole prepognemo navznoter. To se pravi, malce bom gledala pri tebi, takole, in zapognemo takole navznoter. Ja, potem pa še tale rob. In dobimo tako blazinico. Ja, super ideja, tole je pa res. Izgleda kot zajček ali sovica ali krajec. Se pravi, če pustimo kar takole, tako kot si rekla, lahko iz tega izdelamo tudi kakšno živalico, ne naredimo škatlice, to je pa že druga ustvarjalna delavnica. Pa še na druge strani. Enako naredimo. Sicer pa še dober nasvet, preden začnemo barvati tulček, ga lahko že oblikujemo takole, kajti potem se lahko barva uniči in te podobne stvari. Poglejte. A mi je uspelo? Ja, super je. Notri lahko daš tole. Sedaj pa lahko tole blazinico takole lepo odprem. Rajši pa najprej še gori povezni tale trakec. Dam notri zapestnico. Bom zaprla v isto smer. Tukaj lepo spraviva barvo. Pa še okrasni trakec. Takole. Takole. Ni nujno, da se barve ravno ujemajo, saj se tudi pri mojem ne, ker to naredi izdelek prazničen. Tako, bleščeč, tak in barve potem naredijo še bolj prazničen izdelek, tako kot si rekla. Takole, tale trakec je fino. Ja, ta trakec pa lahko takole škarjami, takole primemo in ga še malce
mu da naredimo ta kodrček. Nakodramo. Tako, nakodramo. Pazite, da se ne porežete. Če pa so otroci zelo mali, pa jim naj tukaj pomagajo starši. Ali kakšna starejša oseba. Super se tole nakodra. Odlično. Zelo fino si me naučila tole škatlico. Bom Sedaj pa pokazala lahko takole. notri, sedaj Aha, jaz sem pa že položiš. dala našo zapisnico, svojo zapisnico prej. Takole bom še enkrat pokazala, da je zares v tejle naši škatlici in darilce je tako pripravljeno. takole. Super, Ajla, zelo vesela sem, da si me naučila. Nisem znala splesti zapesnice in še koristno si me naučila, kako uporabiti tele tulčke. Pa še idejo za naprej si mi dala, to se pravi iz tulčka, ki mu malce zavihamo robove, lahko dobimo krasno osnovo za različne živali. Super oddaja je bila danes. In upam, da sva z Ajlo prebile led oziroma zid, odprle vrata in da se boste upogumili tudi drugi mladi ustvarjalci ter nam poslali svoje ideje, svoje fotografije, da vas povabimo v studio in da me naučite kakšno novo ustvarjalno skrivnost. Končali smo za danes. Če vam je bila oddaja všeč, nas gledajte spet prihodnjo sredo ob 18. uri. Nasvidenje do prihodnjič.